Mi smo se danes, glede na to, da smo že pač v poletju, odločili za našo svežo linijo vin. Torej, vsa vina, ki jih imamo danes, so 2020, letnika suha. Zdaj, idealna zadeva, recimo tak za poleti, zdaj je pa mogoče kak rozé iz modrega pinoja ali pa tudi kak laški rizling potem. Tako da, evo ga, recimo. Super varianta tudi zdaj za poleti, odličen spremljevalec hrani in pa nekak tipična sorta za to štajersko področje. Ne.